česa naj se lotim, tu če tole napišem, nič ne bo, kakr je sočem. Preveč jih je umrlo že med mojim repom, a politiki se vilajo žepe za žepom. Ljudje obogi lačni in skoraj brez obleh, skor saj dan to umre, ker nima nič za jes, ker noben jim ne nudi ustrezne pomoči. Očitno sem edini, ki v srcu me skrivi. Res ne vem, kam gre, da nas zapufan kliče svet. Mam feeling, da je z njega dan, če dalje bolj zadet. In ta sebični hlic, ki je zadel na loteriji, lapi dode na ljudi, ki so topeni v recesiji. Ker niso sami krivi, da so na žalost takšni. Od saske izmed nas in so prav čisto ni srkačni. Soli ljudje, ki živijo kakor mi, a nekterim se to za čudo fucking smešno zdi. In ti nesrečni si po ulicah močno trpijo, topline si želijo, a jo malo kdaj dobijo. A si si kdaj zamislil biti tam na njihovem mestu? Verjetno mnogo huje je kot v malem arestu. Izmed nas premaka tudi sveta ogleda. Sa folk je skobre čustva in se tega ne zaveda. Vse kar rabi je pijač, ljubezen in kruh. Edini, ki jih ljubi, je zono stranstva duh. Dejstvo je, da če pomagaš, nič ne izgubiš. Lahko pa jim na boljše to življenje spremeniš. Ker si so se rodili in imeli načrte. Sam kaj ste prestali na ulici, kaj ste ne potrte. Hodi so v šolo in se maksimalno učili. A nažalost boj za sodo so na koncu izgubili. In ko je zima, je za njih v leto na huje. Takrat lahko so te jih pred blazom varuje. Z leti zgublje voljo, kasneje gre v droge. Saveni z tega pekla več ne vidijo svobode. Želijo si preteklosti, a te za njih več ni. No to ste enkrat ko odide, pa nazaj ni. A kar najbolj boli, je spomin z otroški dni. Ko imeli so družine in še srečni so bili.